Danes bo vsako posebej en tak čist kratek razgovor, da vidimo sploh, kdo ste, zakaj bi izbrali ravno vas, da v bistvu vaša naloga je danes samo, da nas prepričate. Nič ne bo hudega, žirija ni huda, tako da samo en kratek razgovor v bistvu za vsako posebej. Tako da jaz bi še povabila Jocu, da pove par besed v salonu, kjer vas bo bolj razvajali. No, tu že vidite eno malo telovadnico, to se boste potile, sicer ne preveč, no. Zdravno uživate, blizu gledate, tu je steza, vključena je še infrardeča svetlava pa vakum, tam je kolo, na isti princip, drugač pa tu naprej še imamo aparate, ki pač s pomočjo katerih izgubljate pol celulit, odlečno maščobo, pomagajo pri utiranju krem v podkožje, da se maščoba pretopi. Savno imamo ležečo savno, normalno kapsulo, če ste že da videli, deluje s pomočjo infrardeče svetlobe, kromoterapije, aromaterapije, tam se spotite, fejs, izgubite ravno 600 kalorij, v eni terapiji, tako da pač vse to prilagodimo, skombiniramo, glede na posameznico, pač katera bo izbrana. Ne. Imamo tudi še kavitacijo, to je ultrazvočno topljenje maščob, radiofrekvenco za tezanje odvečne kože, če kjeri se ne krči koža, tako ko bi bilo treba, ko shujša, masaže anticelulitne, to zdaj predvsem govorim o hujšanju, jaz, a ne, drugače imamo še pedikuro, da vas bomo zrihtali njegov obraza, manikiro, tako da vse je vključeno, kar pač sodi v kozmetične salone. Da, zdaj pa še Tjanža, če pride, pa se pokaže, ona bo tudi naše nestrogi žirije, pa da bo tudi v bistvu na nek način vodila, make-up je on bo zrihtala za slikanje, ker na koncu tista, ko bo zbrana, bo imela profesionalno fotografiranje, torej vse, Maša pa tudi pride od frizure do make-upa, do kreacije, bo točno za njo izdelano od Marjana Krniča, danes tudi bo ena izmed vas dobila eno njegovo darilo, tako da, če še Tjaša kaj pove. Ja, jaz nisem tako stroga žirantka kot Tanja, sem pa od začetka do konca njena desna roka, če lahko tako rečem, drugač pa tisti čisto zadnji del, ko bo to upravila vse tule v salonu, se bomo pa še mi srečali, da vas do konca še zrihtamo, kar se make-upa tiče. Tako da ja, zdaj to še ni bilo nikjer objavljeno, to je zdaj pač ena taka dodatna nagrada, da povemo, da ne bo izbrana samo ena za tisto celotno modno preobrazbo, ampak še dve, ko bomo tudi z njima delali, ampak ne na isti način. Torej tista prava modna zvezda bo samo ena, bota že pa dve, ki bomo prav tako pofotografirali, glihtek bo ta imela eno slikanje, ne bo imela zdaj vseh teh tretmajev, tako tista ta glavna, ampak bo pa imela tudi stilsko preobrazbo, torej še dve dodatno, tako da tri se bojo posluževali tistega najboljšega, no vse ostale bote pa tudi dobre kakve nagradice pa posebne ugodnosti. Zakaj sem se pravila, jaz pa ćemo rada razvajanje. Vas sem sicer že najeli stilski preobrazbi, to je ovo preda sem rodila, to se pa spomnim. 7-8 let, ja, takrat sem imala na oslovnici Planeta tu iz Rogerije. In takrat mi je bilo res, mislim, tisto, ko se v središču pozornosti, ko je vse okrog tebe, ali te oblačijo, te mažejo in si okrog tebe skače, tako si največja zvezda, tako vidiš po televiziji. Zdaj druga stvar je, pač po dveh porodih mi je ogromno ostalo, ali sama se nekaj strudim to da uspravim, ampak trenutno ne gre in bi pač bila ful vesela, če bi bilo pač možno z kako s čim drugih hitrejšo varianto, ja, gledati na to, da se poletje približuje. Po dveh malih otrocih je imel problem tudi skakati okrog, ali v tretjo. Mi je rekla pa si, da se trudiš, kak se trudiš, na kak način, kaj zdaj delaš? Dieta imam. Ja, ja. Dieta imam. Kako? Plačevanje. Ja, sej, mar si kdo reče, to ni v redu, jaz to vem, da ni v redu, ampak nekaj se mi zdi, da sem predimel pred tem, ko se rečem, zdaj bom pa neko dieto se lotila disciplinirama. Ja. Ali telovadila sem drugače prej za fokus, te 25, tisto sem tudi delala vaj, ampak zdaj trenutno tega ne dela, ker pač mi pol zmanjka moči za vse ostalo. Reči pač, kar se tiče make-upa, sem bolj slabo o tem. Je pa tjaša, zato da boljša. Sicer se namažem, ko gorem tako, da imamo kakav huda praznovanja, pa to, puder, pa to, ali reči, da bi se za neki ful ekstra znala, pač. Kakje bolezni, ni drugače? Ne, ne. Reči, jaz bolj, ko rečemo, prej trenirala eni 10 let, sem ima dost bolj fit, pa to, vmes sem to enostavno opustila. Moj sicer pravi, da to ne bi smela, da bi mogla enostavno to nadaljevati, ampak nekot ni bilo cajta za vse skupno, ni, no.
zato sem se pač prijavila, da vidim, če mi bo uspelo priti nekam, da lahko bolj pač s pomočjo drugih mi uspe, pa da, da še enkrat vidim, kak je to, ko se ten slikaš, da se mogu želati na slovnici. Da... Ok, zdaj nam povej, zakaj si se prijavila, zakaj bi tebe izbrali. Zakaj? Sem te večino že napisala, zato ker potrebujem pomoč. Zdaj sem po dveh porodih in samo ne morem. Ne gre. To je to. Kako dolgo po porodu je zdaj? Koliko je star ta mlajši otrok? Dojite na način. Kakršne koli druge bolezni? Ne, ne bomo preklajeno se. To mi ne, to bo midlo dokler. Jaz sem se prijavila za tega, ker pač, ne vem, rada bi počela, ne vem, te stvari v svojem življenju, še ne vem, da se prijaviš na kak casting, ne vem, na tekmovanje pa to, pa pač ne gre, če pač nimaš postavo za to, ne. In sem se odločila, da nekaj bo treba narediti, ne. In bi se rada, tako je bolj rečeno, ne, preoblikovanje telesa in pač vsa te, ta faza, vsaka, pač vsaka spada zraven, ne vem, tudi tekmovanje in vse, zbisem zaradi tega, ne. Kaj te pa ne bolj moti na tvoje postavi? V bistvu to, da ni primerna za take stvari, kot se hoče mi z njim ukvarjati. No. To pa so? Kjer je v telesu? Prosim? Kjerstvo. Ja. Ja, kjer je v telesu, a te muče? Noge. Noge. Ker imam bolj mačne noge. Ali dve. Sem Veronika Vimer iz Mute. Zdaj pa povej, zakaj si želiš preobrazbe, kaj te moti na tebi, zakaj si se odločila, prideš? Najbolj zaradi tega, ker imam... par kil preveč, pa me motijo, ker me na samozavest ful vpliva. Tako da sem že dolgo gledala za Bela Fit, da bi probala, ne. Malo mi ni bilo cenovno dostopno še, sem pa že kar razmišljala, da bi probala, zdaj sem pa videla, ne, da pač, če lahko to prijaviš, pa da mogoče to osviš, pa kar, bom pa probala, ne. Sem Tina Paradiš, sem iz Slovengradca. Okay. Pa mogoče kar na začetku poveš, zakaj si se prijavila, zakaj si tega želiš? Ja, želim si spremembe postave, mogoče tudi pridobitve samozavesti bolj. Se glasila sem, tek sam. pa včasih tudi zaradi tega malo, kje položiš kaj. A sama, tudi kaj delaš na tem, recimo, na postavi, ko si rekla, da te to najbolj moti, a kaj telovadiš, imaš kakaj diete ali kako? Diete se nekot ne moram najbolj držati. Mislim, mogoče nimaš nekega, ne vem, da bi te nekaj potisnil, ali da mogoče klih to raviš. Drugače pa ja kolesarim pa doma, vse trikrat na tedni, na osobnem kolesu. Tak, iz zdravstvenih težav? Ne. Ampak enkrat si pa že skušala z dieto, ne? Ja, sem 25 kg skušala z dieto, brez glukovih hidratov. To je bilo v srednji šoli. Tako je pa zdaj z glukovimi hidrati. Ja, pač najboljši sem bil. Sem ugotovila, da v bistvu je zasvojanost z glukovimi hidrati. Veliko bolj, pa jaz mislim, ko sem recimo kadila, tudi vidiš, da je mogoče lažje celo nehat kaditi, ko pa... Kako dolgo že ne kadiš? Jaz. Zdaj tri tedne. Zbolela sem pa se raka, da pač... Ja. Plus pika. Ja, to sem že prej rekla, da se mi zdi, da so ene napačno prijavnice izpolnjene. Ja. Salu na moj strani. Sej, Ja, vse je, no. Jaz sem hotela teto prijavnico jo izpolniti, zdaj nisem ja, lahko pa obe. Ja, tako da bi se tudi namislila ja. Prijavna. Pač sem na teto nisem ja, če sem lahko na obe. Ok, torej do takrat, do tekmovanja bi pa rada spremenila kaj? Skušala. Ja. Drugač pa sem preoblikovala telo zaradi lepše postave pa vse. Torej se zavedaš, da ni dovolj, da si samo suha, da bo biti fit. Ja. Res, ja. A kaj telovadiš drugač? Drugač sem trenirala dvojko 7 let, gimnastiko 2 leti. Sem zaradi poškodbe rame smogala nekrat. Kako si župala te ime? Tjaša. Je iz Črna? Črna. 20 let. Ja. Ok, pa zakaj si še prijavila na modno preobrazbo? Kaj te je tu to fasciniralo? najbolj, da bi se naučila živeti zdravo.
pa zaradi preobrazbe telesa, pa še da se poznaš kak... Pa slikanje, te tudi zanima. Tudi fotografiranje. Luka, kako se je odrezala? Kako imaš pa zdaj prehrambene navade? Rekla si, da bi rada... Slane. Ja. Najraješ pizza, a McDonald's. Res, slave navade imam. Tako da si lahko srečna, da si tako suha. Ja. Sem bila, da še ti uspeva, bo tam bila slava, vzreča. Zapravi mišično maso bi rada malo pridobila. Ja, res, ja. Absolutno bi lahko pomagala. Ja. Razdanih težav nikak. No, ben. Samo ramo smijam škodovanice, da se ne treniramo dvojke. Drugač pa nič. Jaz sem Vesna, prihajam pa iz Trbovelj. Zakaj ste se prijavili? Prijavila sem se pač zato, ker sem zdaj trenutno pač nažalost brez službe in pač rabim malo spodbude, da dam še tisto 20, ker sem že kar precej samo dala, ampak pač včasih rabimo malo brco vrit, da gre še tisto viška dal, kar je ostalo. To pa pol vam ni problem, se sem vozit, če bi mogli trikrat na teden prit, da bi vas vse vzeli v roke. Višlo. Ker to je kar pogosto, glede na to, da je Trbovelj kok. Ja, mislim, da je tam okrog 70 km. Ja, ja. Se splača. Se splača. Za skupni cilj se splača, ja. Jaz sem Melita Lipičnik iz Črne. V bistvu vikende stanujem v Mariboru, čez teden smo v Črni. Kaj naj rečem, leto se ločujem. 8. marca praznujem 30 let. Ja. Aha, tak da. Si želela rojstno dnevno darilo? V bistvu si ne, pa da sem leto zamrzla. Sem da nemo 30, da ostanemo 20 plus. No, smo že dve. A tudi. Mislim, da bo fajn pol fešta v salonu. Ja, no, si mar vsakem primer. Ja, ko sem mi rekao, teba bi na kosilo, pa sam ne, to je tako. Zdaj bo večerja. Sam to bo mula fit večerja potem. Ja, so vada, vedno. Ja. Neč povanega. Ne, to res, ja. Kaj pa imaš drugač prehrambene navade? V bistvu, jaz pred, da si za sem prijavila, sem se posvetovala svojo zdravnico, ker sem sladkorna. Ja, in je rekla, da ne vidi nobenih razlogov, zato ker pač tri mesečne poprečje imam 5,5. Je rekla, da ona z meni nima problema in tudi pri tem ne vidi. Pač večerjam, ne. Zutra pojem kako skruha, samo še to pojem, ali polno zrnatnega sem se ga zemlja. Nihuma navadno, no pa dobro. Drugač pa, ja, prijavila sem se zato, ker enostavno samo mi ne uspe. Pa enkrat bi se rada pogledala, gledala, pa rekla, wow, to sem ba isto, kaj sem se skruželela. A pa si bila ide taka, da bi rekla, to je nikoli. Še ko sem smučala in trenirala, nisem bila ono, samo mišica, me bo v bistvu te. Ja, zato, ker se že mene spremenila, jaz hodim sice na telovat, da sem mi nekaj vopšinka, kak ne rečem. Nekaj novega, na freestyler hodim. Vse sem sicer že šla do 9 kg, sam pa da pol trebuha. Pa nekaj? Ne. Čistek. Da si pa pripravljena tu, na polno delat, pa hodit. Sam. Trikrat na teden, najmanj. Ja, ni problema. Zdravstvenih težav, kak je pričem? Da jim koreče ne. Kaka dieta je malo kratka izučena? Sem Doris. Stala sem 23 let, pa sem iz Mežice. Sem mlada mamica, dieto pa pol stara mojo fantko. Okej, zakaj si se prijavila, kaj želi spremeniti? Sebe, malo preoblikovati telo. Kaj točno te pa najbolj muči na svojem telesu? Vse. Dojita se ne več? Kaj? Dojita se ne več? Ne. Pa jaz sem Luka. Doma sem Port Roža, se pa privajam na vaš preglas, tako da še malo pa bom krošec. Zakaj ste se pa prijavili? Ker je bila fajn letakec. To je pa vam všeč naša nagrada. Tudi, pa fajn punce kolje, bo skakali pod mene, pa... Kako frizuro si pa želite? Pa za svoj njedu. Kako frizuro si želite? Kod ne. Tako da bo. To je gradi, da vam Maša podaljša lase. Pa, malo lahko tudi. Ti je kodri, Tanja. A ja, ti je kodri, ti je kodri. Tanja so že. Uzvorani. To je že ti za smešnico zdaj praviš. Kaj so take zdravstvene težave? Srčne. Srčne. Da je kaj ljubezen. Punca me pustila. To je. Kdaj vas je punca pustila? Pa malo prej, ko sem rekla, da pridem sem. Pa bi rekla, to je to. Adio. Svetla, da ješ korošice. A smo nevarne korošice? Ja, pravi, da ja.
Z nami pa modni fotograf, Luka Rebol. Kaj boš ti povedal, kako so se danes naše prve punce odrezale? Ma ja, vidim, vse so bile sproščene, vse so bile v redu. Mislim, da imajo potencijalno. Mislim, želijo se to in to je videti iz, pač iz njihovega obnašanja. Pa. Bo zanimivo, bo še zabavno. Pa imaš mogoče kakšno svojo favoritko? Imam. Ja. Pa ne povem. Je par punc, ki vidim, da bi znali biti tudi v svetu mode, oziroma vsaj ne v svetu mode, ampak konkretno znali zelo lepo spasti na slikah. No. Jih je nekaj. Tako, ker je razlika, ne? Ali je punca drugače v živo simpatična ali pa je fotogenična? Je, ja, mislim pa tako, če si noter simpatičen, se to pozna zunaj. Ne? In za slike, ki bodo te punce imele, je to zelo pomembno. Da dejansko njihov karakter pokažejo. Ne, ne rabijo biti strogo, ono modno, hladni, ampak tukaj morajo malo žarjevati, malo svojega. Ne? In te punce znajo. Noter, na razgovoru si se malo šalil z našim koroškim naglasom. Kako je tukaj na Koroškem? Ja, če je Primorc gor prišel, meni da je fajn, ne? Kada je lušno. Ja, ja. Torej se bo sem še vračal? O, brez skrbi. Ne sem službena. Imaš mogoče ovako svojo favoritko, ko bi rekla, no, ta si pa mogoče bolj zasluži to kot jaz. Ja, imam dve favoritke, ko bi se res zaslužile, za njemo lahko povem. Tino pa Amelito. Se mi zdi, da se res zaslužite. No. Ja, jaz pa ne vem, no, jaz, če bom jaz zbrana, jaz sem pač potrudila, da bo tako bo rekli in to je to. Bomo rekli, jaz sem med strogo ekipo. Ok, z njima se poznaš od prej ali ste se spoznali zdaj pa se ti zdi v teh pol urah? To sta pa taki ženski, da bi ima jaz kar preobrazbo dala. Ne, se poznamo, no, Melita je tak botrca mojih čerke, tako da pač si zasluži, ta nimam kaj druga reči, nako... Pa želite si tudi obe. Kaj pa ti? Zakaj si ti želiš? Ja, jaz si želim pač res neke spremembe. To je bila neka taka priložnost. Pa sem jo pač skoristila. No. Na tisti dan preobrazbe bom glavno modno zvezdo in pa še dve, ki bomo stilsko preobrazili, okrog vozila z Peugeotovim lepotcem. A ima mogoč katera odvajo, katerega tistega, ko bi rekla, tega bi pa jaz smela doma pred hišo? A Peugeotovega lepotca? Ja, mogoče 407, ja, kupe, bolj športno avto. Zdaj pa, če bi še povedali tisto zadnjo možnost, da vam damo, prepričaj nas, da ravno tebe izberemo, kaj bi rekla? Še vedno bom rekla, da si želim narediti veliko na samozavesti. Pa tudi mogoče zaradi hčerke, ko včasih tudi reče, mamca, zakaj imaš tek velik trebuh? Okay. Ja. Tvoja hčerka je manekenka, torej obiskuje prvi razred, pa je že manekenka, pa si tudi ti imela kdaj takšne želje? Takih želj verjetno nisem imela, ker tega tudi takrat mislim, da ni bilo možno. Oziroma se to tudi ni tok, ne vem, niti po televiziji videlo ali pa kakorkoli. Bila sem v bistvu skozi tudi bolj močna, tako da se nisem nikjer videla tam. V bistvu na takih poteh. Z mano Melita in pa Vesna. Pa me zanima, kako se je vama danes tukaj zdelo, kaj vajo najbolj navdušilo in če vajo mogoče pa zdaj strah po vsem tem, kaj ste zvedele, da bi bile pa vidve izbrane, pa da bi vajo namučili skozi preobrazbo in pa v benem seveda razvajali. Ne, mislim, da je bo včera večja trema kot danc. Teda, ko sem stopila skozi vrata, je trema sploh zginula. Glede na sproščeno vzdušje še bolj, tako da manj se zdi kar super. No. Teda, zdaj nisem strašila, ne, še večjo motivacijo imam. Ja. Super, pa Vesna? Trema je bila na poti sem, ja. To so še noge so se tresle, ampak drugače pa ne. Vsi pa muke, pa ni, se pa v končni fazi se gre za nas. In zdaj, če bi mogla še v nekaj stavkih prepričati mene tukaj in pa naše gledalce, kaj bi vidvi rekle, zakaj bi mi izbrali ravno vas? Kaj pa vem, zato da pač doživim nekaj novega, pa tako sem že prej rekla, da pač rabim tisto zadnjo brco v rit, da se spravim še do konca naredi tisto, kar sem že prej začela. V bistvu to je moja dolgoletna želja, da se tako sem prej rekla, da sebe pogledam enkrat v gledalo pa rečem, wow, ker mi pa sami to ne uspeva, sebi pa rada postoja pač v roke profesionalcev dejansko tako. No. Ok, prej si omenila sproščeno vzdušje, torej danes tukaj ni bilo čutiti nobene tekmovalnosti med vami? Ne, niti malo ne. Mislim, da ena drugi v bistvu bolj ko ne privošimo, ena se tako povedala dejansko, zakaj so tu, tako da ne, nobene tekmovalnosti, pa nič.
Ne, ni tekmovalnosti. Je bilo res sproščeno, res isto, da ti pade vsa trema stran. Z mano zdaj tukaj Veronika in pa Sara, ki pa se ukvarjate tudi drugače z manekenstvom. Kako to, da ste se pa vseeno prijavili na preobrazbo? Ni dovolj samozavesti? Samozavesti je, seveda ne, ampak pač manjka tisto v bistvu neke prave mere, ko bi bile pač primerne za to področje, no, manekenstvo. Pa Veronika? Ja, se strinjam s tem, kar je ona rekla, res, da izoblikuješ se do potankosti, da se res zadovoljim sam sabo. Da lahko res deluješ, tudi kot manekenka. Ne? Manekenke pa so malo bolj, bi lahko rekli, tekmovalne. Ti si razmišljala že lani, da bi se prijavila na Miss Luna, ti si se prijavila na Miss Luna, pa se je vama zdelo, mogoče, da je bilo čutiti, kakšno tekmovalnost danes tukaj? Ne, v bistvu sploh ne, zaradi tega, ker smo se tako različne, po, tudi po starosti, ne, pa tudi karakter in se mi zdi, jaz nisem tega začutila, ne vem, ker so vse punce so tako vredo, da ne, ni bilo tega čutiti zaenkrat. Torej, tudi vi dve menite, da bo dober žur 8. marca v Salunu? Ja, po mojem bo res svetovno, ker že tu smo se vse spoprijateljile in res smo že tukaj tako govorile, pa tada takrat bo pa res. In kako bi zdaj vidvi v nekaj stavkih še prepričali mogoče današnjo žirijo, da ste vidvi tisti, da bi eno izmed vaju izbrali za tisto modno zvezdo? Ja, v bistvu moja velika želja je, ne, da se začnem pač res s tem ukvarjati, ne, in v bistvu vi oziroma oni bi meni to željo uresničili, no, pač pomagali bi mi do te uresničitve, no, jaz bi pa še nadaljevala s tem. Veronika? Ja, pripomogli bi k temu, da ti da dodatno motivacijo, da se ženeš naprej in dosežeš isti svoj cilj, tako da bi to res zelo koristilo. Z nami pa zdaj Tjaša, Doris in pa Natalija, pa mogoče še vi povete, prišli ste noter čisto nasmejane, kakšno danes vzdušje je tukaj? Vzdušje je super, s puncem se razumemo, pogovarjamo vsem, izrazimo svoje mnenje, zakaj smo tu, pa se pogovarjamo, super. Meni je bo odlično. Aha. Pa tebi? Ja, isto, vroče mi je še zdaj, tako da... Torej, trima pa vseeno je? Je, je, mora biti. Pa tukaj, Natalija, kaj trime? Seveda, zelo. Zakaj? Pravimo sproščeno z dušje, mi nismo bili stroga žirija, zakaj? Samo kamera je prisotna, aha, to je. Torej, ne bi te zaposlili na TurTV-ju, ne bi želela kdaj delati na televiziji? Lej, če me bote preobrazili, pa mogoče. Potem bo več samozavesti. Pa mogoče še nekaj stavkov, da povete, zakaj bi ravno eno izmed vas treh izbrali za modno zvezdo? Ker si jo želim za sebe, da sama sebi dokažem, da zmorem, pa tudi drugim. No. Pa Tjaša? Ja, jaz mislim, da če si suh, ne pomeni, da si fit, z nečem se moraš ukvarjati. Tako da jaz sem tu najbolj zaradi samozavesti, da preoblikujem telo, pa da se naučim živeti zdravo. Prej si omenila na razgovoru, da bi pa se prijavila tudi na Miss Luna. Se boš v vsakem primeru, ali te mi preobrazimo ali ne? V vsakem primeru. Danes tukaj si bila najbolj suha, so te mogoče druge drugače gledale, so ti rekle, zakaj pa danes ti tukaj delaš? Ne, smo si izmenjali mnenja, tako da vemo vse, zakaj smo tu. Okay. Pa Natalija? Ja, jaz tudi ne vem, kaj povedati. Potrebna sem pomoči po dveh porodih, ne morem sama, no, predvsem to. Pa kaj bi bilo tisto, da bi rekla, izberite mene, zakaj je ravno tebe? Zato, ko sem za tri Tjaše.